Zdaj pa čas, da bomo malo tekali, pa malo skakali. Kako delajo roke pri teku? Kako delajo roke pri teku? Takole. Ja. Hitre nogice na mesto, hitre nogice, hitre nogice, hitre nogice na mesto. Naslednja vaja. Bomo nogice takole stegnali, bomo naredili škarice, pa bomo takole strigli, strigli bomo. Ja, nič ne gremo bliže. To je specialno ogrevanje. Naredili smo nekako v otroški obliki atletsko abecedo teka, kjer je namen v bistvu razvijanje in krepitev mišic spodnjega dela in pa trupa. Zdaj bomo pa vse te iste vaje kot pravi atletičari. Na 3-4 zdaj boste šli vsak eden za drugim. Hitre nogice, hitre nogice, hitre nogice, hitre nogice. 3-4 zdaj, 5 po kolenom. Gremo, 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 vsi, vsi, gremo. Z roko se poskusiš dotakniti neba. Tako. Bravo, Tita. Tako kot vsi pravijo, ne, tudi zdravniki, čim več zunaj, tudi po zimi, tudi v tem malo hladnejšem zraku. Zunaj imamo v bistvu več prostora, otroci so lahko hitrejši, lahko več prostora v bistvu uporabljajo. Ne? Najdejo se lahko tudi rekviziti v naravi, kot so palice, ki jih potem uporabljamo. Roke v bok in skačemo po dveh nogah. V višino, odrini, do druge strani, na drugi strani počakaš. Vedno več, vsakodnevno, vsakako uro preživeti z otroci v naravi, da prosto tekajo, da se prosto igrajo in v bistvu tudi na ta način potem razvijajo in krepijo mišice. Zakaj pa je pomembno, da se gibamo na svežem zraku? Da dihamo, da dihamo. Kaj vam je bilo najbolj všeč pri telovadbi zunaj? Skoki. Škarice. Kako daleč pa ste največ pretekle? 8 km. 8 km. 30 km. Več nasvetov o pripravi na tek na planet.si. Radi podpiramo šport. Mercator. Diamantni sponzor maratona in lumpiteka.